Prevozniška dejavnost je v zadnjih letih v kar lepem porastu, posledica tudi to, da vam primanjkuje voznikov. Se je to že zadnje desetletje primanjkuje voznikov, zato ker je to zelo težek in naporen poklic. In bom rekel, mogoče tudi malo premalo spromoviran, podprt strani države in zato se otroci po končani osnovni šoli ali pa srednji šoli, ko nadaljujejo svojo poklicno pot, ne odločajo za ta poklic, ker je pač, bom rekel, isto 40-urni delovnik, ampak so od doma, so v tujini, te tedenske počitke, dnevne počitke morajo delati od doma, stran od družine in seveda je poklic specifičen, po drugi strani pa zelo lep, tako da bom rekel, ja, res je, v zadnjih desetletju primanjkuje voznikov, se poslužujemo iz bivšega Balkana, z vozniki iz bivšega Balkana, jih tu izobražujemo, tako da ampak v zadnjem času moram reči, da je spet manjši problem, glede na to, da segment cestni transport malo stagnira, so težki časi in moram reči, da je spet mogoče na obzorju malo več voznikov, malo več popraševanja po delu, tako da, ampak dolgoročno bo potreba uvesti neko strategijo, šolski sistem, to zdaj tudi govorimo z našo resorno ministrico, z gospodarskim ministrstvom in z ministrstvom za delo, da vzpostavimo nek redni program. Vemo, da nimamo zdaj šole za voznike, ampak mi si želimo, da to na nek način nazaj pridobimo in mogoče bo na nek dovek rok malo bolje. To je en problem, seveda je problem tudi cena goriv, tretji problem morda tudi nelojalna konkurenca, ki se pojavlja v transportu. Ja, seveda vsem te, kar govorite, so zelo aktualne teme današnjega dne, to je nelojalna konkurenca, cene goriv. Mi vemo, da je Republika Slovenija tranzitna država, da ne koristi potencijala tistega, ko bi lahko, da tuji prevozniki in domači prevozniki ne točimo ali pa točimo en mali del v Republike Sloveniji. Največ vemo, da je od nafte dajatev, davko, s tem bi se državna zakladnica zelo bogatila in čakamo v mesecu oktobru na sestanek z našim finančnim ministrom, gospodom Bertonclom, da bomo spregovorili tudi na to temo, seveda na več problematik v našem segmentu, ena od glavnih tem bo pa seveda tudi davčna politika do goriv in druga je nelojalna konkurenca, v torek sem se sestal tudi z ministrico, spostavljamo nov zakon, kjer bomo zaostrili izdajo licenc in poskušali na nek način omejiti nelojalno konkurenco, domačo in tujo. In na koncu seveda je še vprašanje, kako je z sodobnostjo voznega parka? Ja, seveda, se tudi tu vidite, tu je razstavljen najsodobnejši vozni park, tudi slovenski transport, slovenska transportna podjetja imajo enih najnovejših transportnih voznih parkov v Evropski uniji, tako da tu ni problem, problem je drugi, ne na to, da ne moremo krojiti, v 85% ne krojimo sami ceno, ampak jo kroji država, to so cesnine, to so naftni derivati in delo, tukaj podjetnik, direktor podjetja, lastnik podjetja, nima dobenega vpliva na 85% lastne cene in seveda z tega vidika je to zelo problematično, kar se pa tiče tehničnih in transportnih sredstev, IT-a, imamo pa na najvišjem nivoju Evropski uniji in seveda moram tudi to povdariti, da smo v 80% izvozniki. Naše kapacitete so 20% zadostne za Republiko Slovenijo, 80% naših kapacitet si služi kruh v tujini, davke plačujemo po Republiki Sloveniji.